Dober dan in hladen zimski pozdrav v naši prvi letošnji oddaji za zdravje, ki jo bomo v celoti namenili prehladu. Ali ste se kdaj vprašali, kako to, da se prehladi skoraj vedno začnejo nekje okrog novega leta, potem se borimo z njimi tekom januarja in na koncu pridejo narediti še en krog nekje zdaj, recimo tekom februarja. A res jih prenesejo oblaki, a pridejo s ptiči, a prečkajo mejo? Kako vedo, kdaj je trenutek, a gledajo na koledar? S semeni oziroma z virusi ali bakterijami je enako kot v naravi. Tako kot ti telohi vejo, da je zdaj napočijo trenutek, da se razcvetijo, tako kot semena na mojem vrtu še čakajo, da napoči njihov trenutek, v svojem telesu nosimo tudi vsa možna semena vseh možnih bolezni in ni rečeno, da bojo skalila. Skalila bojo, ko napoči pravi trenutek in ravno pri prehladu je značilno, da mi ustvarimo pravi trenutek okrog novega leta, s prazniki, takrat, ko se zakisamo, ko se prenajedamo, ko smo izčrpani, neprespani. In ravno zaradi tega je velika verjetnost, da nas bodo te dni obiskali še enkrat, ker smo že počrpali zaloge dobre hrane, nove, sveže zelenjave še ni in dejansko v izčrpanem telesu, v zakisanem okolju imajo odlična tla, da skalijo in nas obiščejo. Mnogi zmotno mislijo, da ko se začne vročina ali ko se začne izcejanje iz nosu, da je to neka vrste kazni za grehe, ki smo jih naredili lastnemu telesu. In dejansko smo v zmoti. Dejansko je to najbolj naravni način našega telesa, da nam pomaga, da se očistimo strupov in da v telesu naredimo čisto drugačno vzdušje. Vidite, ko telo dobi vročino, to je najboljša sežigalnica odpadkov, ki jo je narava lahko zamislila. Ko se nam izceja iz nosu, ko se nabira to, kar nas moti in nas zamaši, dejansko je to izločanje vseh strupnin, ki se jih telo poskuša rešiti. Ko pa se potimo, je to najboljša bližnjica, da se drugi organi v telesu razbremenijo od toliko strupov, ki jih želi zapustiti naše telo. In kaj naredimo, ko vse to preprečimo, ko vzamemo kakšno zdravilo, ki sploh ni zdravilo, vendar le blaži simptome prehladov? Dejansko onemogočimo telesu, da bi skurilo, da bi izločilo, da bi izšmrkalo in na vse te načine pravzaprav se očistilo od tega, kar ga bremeni. Vsak pameten se bo vprašal, kam potem vsa ta nesnaga bo šla. Bo ostala v našem telesu in bo čakala, da nam naredi težave z obrestmi.